Lepo pozdravljeni. Novice začenjamo v Šentjerneju. Tamkajšnji občinski svetniki so se na zadnji redni seji med drugim seznanili s poročilom zdravstvenega doma Novo mesto za leto 2023 ter programom dela in finančnim načrtom za letos. Župan Jože Simončič sodelovanje z javnim zavodom ocenjuje kot dobro, a je pred njimi kar nekaj izzivov tudi na kadrovskem področju. V Šentjerneju že več kot desetletje pogrešajo stalnega pediatra. Dobra novica je, da smo pridobili dodaten program na področju zobozdravstva s koncesijo. Zdaj poteka postopek, soglasje ministrstva čakamo in pričnemo z gradnjo nove ambulante v naši zdravstveni postaji. Seveda so pa skupni izzivi tudi na področju investicij. Župan občine, v kateri se povečuje število občanov, predvsem mladih, pričakuje širitev nekaterih zdravstvenih dejavnosti v kraju. O tem se bodo z vodstvom zavoda še pogajali. So dejavnosti, ki jih moramo še definirati. Ne? Strinjam se, da so nekatere regijske dejavnosti v Novem mestu, vsekakor pa je potem drugi center lahko občina Šentjernej, je primerne oddaljenosti, dober dostop in mislim, da bi se nekatere zdravstvene dejavnosti, ki niso nujne, da se izvajajo v centru, lahko izvajali tudi pri nas. Janja Umek iz zdravstvenega doma je orisala uspešno poslovanje zavoda v minulem letu, ki ga pesti predvsem pomankanje ustrezno sposobljenih delavcev. Med načrti za letos pa so čiščenje okn, žaluzi in fasade, to bomo naredili tudi na zdravstveni postaji, tukaj v zdravstveni postaji v Šentjerneju. Razna beljenja, zamenjava in nabava novih klin, popravilo in zamenjava talnih oblog na sedežu in tudi na postajah. Načrtujejo pa tudi veliko naložbo, gradnjo prizidka k zavodu. Svetniki pri tej točki niso imeli niti ene pripombe ali pobude.